Zimska sezona se počasi vztrajno bliža koncu. Če so v prejšnjih letih ponudnikom zimskih športov ter posledično ljubiteljem zimske rekreacije v naravi največ težav povzročale neugodne razmere, torej pomankanje snega in visoke temperature, letos teh težav ni bilo. Tempo zimske sezone je letos narekovala epidemija COVID-19 in predvsem ukrepi zoper njeno širjenje. Zapiranje smučišč in regij v Sloveniji ter otežena potovanja na tuja smučišča so vplivala tudi na prodajo športne opreme, tako na lokalni kot globalni ravni. Ali so omenjene okoliščine vplivale tudi na prodajo opreme za alpsko smučanje, pa pojasnjuje Leon Korošec, direktor zimske divizije v podjetju Elan. Vsekakor, za alpsko smučanje sta potrebna dva pogoja. Do zdaj smo verjeli, da je potrebna ugodna zimska sezona s snežnimi pogoji. Seveda v času epidemije se je pa izkazalo, da morajo biti tudi pogoji na strani infrastrukture zagotovljeni, torej da smučari lahko potujejo in pa seveda, da so smučišča odprta. In tukaj globalno gledano smo nekako imeli dve sliki. Severna Amerika, torej ZDA in Kanada, so bili glede smučišč bolj liberalni, smučišča so bile odprta, seveda ob upoštevanju vseh higienskih ukrepov in tako kot slišimo in razumemo, smučišča v ZDA in Kanadi niso bili prav noben vir potencialnih okužb. In zato, ker so bile smučišča odprta, so smučari, ki so ostajali v svojih lokalnih okoljih, predvsem zaradi potovalnih omejitev, smučali več in je to imelo nedvomno pozitivni vpliv na prodajo zimsko športne opreme, če govorimo o alpskih smučeh. V Evropi oziroma, če rečemo, v centralnih Alpah je pa slika popolnoma drugačna, namreč smučišča so bila bolj ali manj odprta v Švici, pa za lokalno prebivalstvo tudi v Avstriji, medtem ko so bila na ostalih res ključnih trgih, govorimo o Italiji, Franciji, Nemčiji, smučišča zaprta in tudi prebivalstvo je imelo velike omejitve glede potovanj in seveda to, da so na največjem evropskem trgu, kot je Francija, smučišča zaprta, nedvomno ima vpliv na prodajo alpskih smuči. Kaj pa pri nas? V Sloveniji je bil pozitivni moment v času zimskih počitnic. Kot razumem statistiko, smučišč je bila takrat obiskanost, se pravi v tistih dveh tednih celo večja kot v preteklem letu. In tudi na prodaji alpskih smuči in ostale zimsko športne opreme se je pokazalo, da takrat, ko so se smučišča sprostila, ko so smučari lahko šli na smučišče, so bili tudi neki pozitivni signali pri prodaji športne opreme, katera je bila pa generalno gledano v Sloveniji pod lansko letno prodajo. Smo pa med ljubitelji belih strmin opazili drug trend. Če ne moremo na smučišča, gremo pa v gore in smučamo turno. Porast števila turnih smučarjev smo lahko opazili že v prejšnjih letih, a to zimo se je zdelo, da vsi smučajo turno. No, tak občutek smo dobili po pregledu družabnih omrežij. Kako pa se ta trend zrcali v prodaji, se prodaja turnih smuči res dviguje? Leon Korošec. Turna smuka je trend zadnjih 5-6 let, ki seveda po obsegu ni dosegel ali pa je še precej za alpskim smučanjem, ampak je bil nedvomno pozitivni moment rasti zadnjih let in seveda situacija letošnjega leta, ko so bile res dobre snežne razmere in zaprto smučišče, je v bistvu ta trend samo pospešila, spodbudila in to zelo, zelo pozdravljamo, ker turna smuka je en edinstven način preživetja prostega časa v objemu gora, snega, sonca. Seveda potrebno je povedati, ne, da je pravilno, da upoštevamo vse varnostne ukrepe, ki so pomembni pri turni smuki. In lahko rečemo, da smo v letošnjem letu Slovenci v bolj masovnem številu odkrili lepote turnega smučanja in pa seveda tudi izjemne naravne danosti, ki jih imamo v domačem okolju. Mislim, da je veliko smučarjev bilo pozitivno presenečenih, kakšni res lepi tereni obstajajo v Sloveniji za turno smuko.
Čeprav so nekatera smučišča v Sloveniji zaradi trenutnih vremenskih pogojev še vedno odprta, turno smučanje pa bo v Visokogorju možno še kar nekaj časa, pa so oči vodilnih v podjetju Elan že usmerjene v prihodno sezono. Leon Korošec, direktor zimske divizije, razmišlja o trendih v prihodnosti in o tem, ali se bodo ob ugodnejših razmerah za potovanja smučari vrnili na alpske smuči, ali pa se bo nadaljeval trend priljubljenosti turnega smučanja. Glede turnega smučanja sem prepričan, da veliko smučarjev, ki je lepote turnega smučarja odkrilo letos, bodo s to dejavnostjo nadaljevali. Ne bi pa po črno-belo izključeval turni smučar, alpski smučar. Ne? Mislim, da če ti smučanji blizu, lahko gojiš oba športa, ogromno ljudi poznam, ki to počnejo. Vsekakor tudi, podaljšeni vikend ali pa tedenske smučarske počitnice v smučarskem središču imajo svoj čar. Smo prepričani, da se bo ta čar z sproščenjem ukrepov, pa s tem, ko bo epidemija ali počasi izzvenila, ali se bomo boljš naučili z njo živeti, tudi vrnil. In razloge v tem vidimo tudi v parih globalnih trendih, ki opažamo, da so se pojavili. Eno je to, da local mobile holiday, če temu tako rečemo, ne, se pravi lokalne mobilne počitnice. Mislim, da smo vsi skupaj odkrili, da ni treba z avionom na Maldive, ne, da se imaš fino, ampak se imaš lahko super tudi v domačem okolju. In vsekakor da, potovanja seveda se bodo vrnila nazaj, ampak preživljati kvaliteten, aktiven, prosti čas v domačem okolju je en trend, ki dobiva na globalni pomembnosti. In sem prepričan, da smučanje kot tista avtohtona, avtentična aktivnost alpskega prostora bo po pandemiji to zopet dobila nazaj na svoji veljavi. To zelo verjetno kombinira z nekimi tudi krajšimi izleti, krajšimi potovanji, podaljšenimi konci tedna in v tem kontekstu se bo tudi alpsko smučanje sigurno vrnilo nazaj v obsegu, kot smo ga poznali, ali še celo v poudarjenem obsegu, ker po letu in pol epidemije sem prepričan, da bodo ljudje željni prostočasnih aktivnosti. Smuči pa se zdaj prestavljamo na kolo. Priljubljenost kolesarstva kot rekreacije je v sponu že kar nekaj let. Lani med prvim valom epidemije pa je še dodatno eskaliralo. Kako se ta trend kaže pri prodaji koles, pojasnjuje Aleš Justin iz športne trgovine Extreme Vital. Ja, seveda se je povečal, ker je nekak splošen trend ozaveščenost ljudi o zdravem načinu življenja ali pa kaj je sploh ta modern življenjski sloh pripomore k povečanem popraševanju po raznovrstnih športih. Dodaten pospešek omenjeni percepciji pa je sigurno zadala epidemija korone, ki nas je zaprla v eno umetno ustvarjeno zapore lastnih štirih zidov pa občinskih meja. Tako da je posameznik tako rekoč nad nam postavljena edina možna izbira, ki je združevala skrb za zdravje, hkrati tudi za čist mentalno počutje. In to so te tako imenovani outdoor športi oziroma športi v naravi. Seveda se pa med njimi tudi kolesa, tako da ja, zanimanje za kolesa je občutno poraslo. Po kakšnih kolesih in kolesarski opremi je največ povpraševanja? Generalno je povpraševanje po vseh vrstah koles. Ne. Mogoče izstopa kakšna panoga, kot recimo trekking. Iz preprostega razloga, ker je ta segment privabil največ nekih ljudi, ki se pred epidemijo niso aktivno ukvarjali s kolesarstvom, ali se pa sploh niso, ne, in je to en tak entry level oziroma vstopna točka za svet kolesarstva. Že lani se je na nova kolesa čakalo kar nekaj časa. Tudi dobra, rabljena kolesa so hitro pošla s trga. Koliko časa se čaka letos in zakaj so čakalne dobe tako dolge? Ja, čakalne dobe so različne, sigurno pa precej večje, kot je bilo pred epidemijo. Ne. Nekih koles letos sploh ne bo več mogoče dobiti. Vzrok je pa v bistvu ta črni labod oziroma epidemija koronavirusa, ki je podrla dobavne verige in presenetila proizvajalce z svojo ustrajnostjo ali pa vplivom, ki ga ima, ne, dolgosežnim vplivom. Tako da se, banalno rečeno, dovolj že, da se zatakne pri, ne vem, neki tako majhni stvari, kot je menjalnik. Ampak to posledično pomeni, da se kolesa ne da do celoti sestaviti in ga ni. Ne. Tako da ne vem, za nekatere dele rezervne oziroma komponente se čaka tudi po 600 dni in več.
Tako da so res, res grozne, grozne spremembe v teh čakalnih dobah. Za konec pa preverimo še, ali sploh obstaja možnost, da potrošnik kolo dobi še pred prvomajskimi prazniki, če kolesa še ni naročil in se za nakup odloči danes. Aleš Justin, Ekstrem Vital. To je seveda odvisno od znamke, modela kolesa, mislim nasploh, kakšno kolo je to. Ne vem, v naši trgovini je kljub tem težavam trenutno na zalogi precej koles, ki so na voljo za takojšen nakup. Jasno, določene posebna kolesa ali pa, bi rekel, določeni segmenti so pa žal bodi si rezervirani oziroma bodi si njihov dobavni rok še ni čisto jasno. Tako da, ja, je taka dvomna situacija. Ampak ja, vsekakor pa kolesa pred prvomajskimi prazniki se do kolesa lahko pride.